Naši zdomci na različnih kontinentih, te še posebej bolni, osamljeni in ostareli. Današnja oddaja poteka v živo iz Šmihela nad Pliberkom v Avstriji. Lepo dobrodošljico želim tukajšnjemu župniku, magistru Slavku, ki je tudi naš gost na želju naših gledalcev. Bog vas živ, gospod župnik Slavko, in vesel sem, da ste z nami. Ja, tudi jaz vas lepo pozdravljam. Lep dobrodan iz Šmihela. Kako vas je pravzaprav Bog poklical, duhovni poklic, verjetno bo to naše gledalce tudi zanimalo? Gotovo me je oblikovala verska praksa doma v družini, kjer smo molili. Zgled so mi bili tudi nekateri duhovniki, ki so delovali v pliberški fari in pozneje, ki so me poučevali na slovenski gimnaziji v Celovcu. Med drugim je bil to salezijanec Janez Rovan, ki nas je mladince nagovarjal, spodbujal tudi za duhovniški poklic. In tako je to v meni tudi delovalo in pa raslo, tako da sem se potem odločil za ta poklic. Lepo. Kakšni pa se spomini na vašo prejšnjo župnijo, ki jo tudi moramo na kratko omeniti?
Ja, imam lepe spomine. Imel sem več upni. Jaz sem 20 let bil v Galiciji in sem še soupravljal Mohliče, potem pa tudi nekaj let Obirsko faro pod Obirjem in pa 2 leti Radiše, na koncu pa še Apače. To se pravi, spomini so lepi. So lepi spomini, ker sem le bil 20 let tam, sem zljubil te fare in tudi farane, ker sem tudi čutil, da sem bil sprejet in smo se lepo imeli in sploh ta molitvena skupnost tam mi je dala tudi veliko moči in mi je bila tudi v oporo. Lepo. Kakšen je pa vpliv župnije Šmihel nad Privrhom? Ja, mislim, da je podobno kot pa v drugih farah tukaj pri nas na Koroškem in najbrž tudi v Sloveniji, da pač obisk nedeljske maše nazaduje procentualno, tudi pri delavniških mašah je tako. Je pa še ta tradicija, da ljudje prihajajo za praznike in ko naročijo svete maše za njihove rajne, tedaj navadno pridejo, drugače je pa tisto jedro, mislim, ki drži to farno življenje po konci. No, fara Šmihel nad Pliberkom spada k dekani Pliberk. Naš dekan je Ivan Olip, ki je mestni župnik v Pliberku in oskrbuje tudi faro Vogrče. Pomaga mu duhovni pomočnik Andrej Lampret in pa Sašo Popijal, ki je pastoralni asistent in se pripravlja za diakonat. Potem sta fari Suha in Žvabek. Ti dve fari oskrbuje župnik Miha Golavčnik. Potem so še Kazaze, to faro pa oskrbuje provizor Janez Tratar, ki je župnik v Dobli vasi. Se pravi, da je dekanija bolj majhna. Do leta 1920 je bila dekanija dosti večja. Vsebovala je kar 14 far, to so bile tudi fare Mežiške doline, skrajna fara na vzhodu pa so bile Kotlje. Kot sem že prej omenil, je nekdaj je bila Šmihelska fara, prafara, center pod June. Pod prafaro Šmihel so spadale vse sosednje fare, Pliberk, Kazaze, Vogrče, Globasnica, Štebn in seveda tudi nekatere fare v sosednji Sloveniji, kot so to Črna, Mežica, Koprivna. Ustanovitelji so bili hojnpurški grofje, pozneje so potem postali Aufersteinerji, patroni Šmihelske fare. Potem je prišla Šmihelska fara v roke cesarja Friedricha III., ki je potem Šmihelsko faro podaril leta 1461 Ljubljanski škofiji, ki je tedaj nastala pod cesarjem Jožefom II., pa je prišla Šmihelska fara leta 1784 k Lavandinski škofiji s sedežem v Šantalražu in leta 1859 šele k naši krški škofiji. Šmihel nad Pliberkom z okoliškimi vasicami se razprostira od Pece in reko Dravo, tako da je fara zelo velika, obsega 19 vasi in je tudi politično razdeljena na 3 občine, kar ni vedno enostavno, Bistrica nad Pliberkom, Pliberk in pa Globasnica. Pred nami vidimo glavni oltar patrona svetega Mihaela,
ki simbolizira zmago nad poganstvom, sveti Mihajl, patron naše fare, in lahko sklepamo, da je to zelo staro svetišče. Cerkev je v svoji dolgi zgodovini doživela kar več prezidav. Sedanji prezbiteri je iz pozne gotike, leta 1975 pa so staro, preže barokizirano ladjo razširili za 10 metrov. In pozno gotska je tudi osnova zvonika, nadzidava pseudogotskimi linami pa je iz 19. stoletja. Pod zvezdasti obok presbiterija je ugrajen mnogo mlajši glavni oltar z pozno baročnimi posebnostmi tako imenovanega kitastega sloga iz druge polovice 18. stoletja. Oltarna slika, kot sem že omenil, prikazuje nad angela svetega Mihaela. Potem imamo v cerkvi tudi oba stranska oltarja. Na desni strani je sveti Anton Padovanski, sveti Rok in sveti Sebastian, zgore pa sta sveti Ignaci Lojolski in pa sveti Frančišek Xaver. Novejša dodatka sta tudi industrijski figuri srca Jezusovega in Marijinega. Nekdanja prežnica z reljefi štirih evangelistov pa je prirejena v ambon. Na gotskem krstnem kamnu je baročna plastika Kristusa in Janeza Krstnika. Na slavoločni strani, na slavoločni steni levo je med dvema stenskima svečnikoma kakovostna, razkošno oblikovana figurica Marije z Jezusom v tipični rokokojski maniri, na desni strani pa Kristus. Potem stranski oltar na levi strani vidimo svetega Janeza Nepomuka z ženami, ki nosijo mučilno orodje. Katere podružnice pa imate še v vaši župniji, oziroma katere še upravljate? V Šmihelu imamo kar nekaj podružnic. Ena podružnica je sveta Katarina nad Šmihelom na Hribu, druga je že blizu Drave, to so Rinkole, potem Večna vas, blizu Globasnice in pa Dvor. V Strpni vasi pa imamo eno hišno kapelo, kjer je tudi enkrat na teden sveta maša. Katere skupine pa delujejo v vaši župniji? Imamo cerkveni zbor, ki redno poje pri nedeljski sveti maši, bo tudi danes pel ob 10. uri in sem zelo ponosen na ta zbor, ki tudi tedensko vadi. In je tudi ta zbor je tudi vključen v katoliško prosvetno društvo Šmihel. Imamo ministrante, s katerimi se srečavamo. Sedaj bomo začeli z birmsko pripravo. Potem imamo pa tako med letom tako punktualne stvari za mladino, različna predavanja. Tega tradicionalnega mladinskega dela ni več, tega je vedno manj tukaj na Koroškem, se pravi, imamo za mladino bolj tako punktualne ponudbe na dekanijski ali pa tudi na škofijski ravni. Thank you.
tega cerkvenega zbora, ker se imenuje tudi Gorotan, ker smo društvo in pojemo tako kot danes, vsako nedeljo, pri mašah, praznikih, pogrebih in tako dalje. Se pravi, da imamo še kar številne nastope čez leto in vadimo vsak teden, to ob torkih. In se mi zdi, da je zbor še kar v redu. Šteje nad 30 članov, kar je izjema tu, bi rekel, pri cerkvenih zborih. Še kar predvsem mladine, zdravim, hvala Bogu, predvsem moških, kar ni tako navadno. In se mi zdi, da ni kake maše, nedeljske maše, da bi mi ne peli. To je tudi izjema pri zborih, ker veliko zborov poje enkrat na mesec ali dvakrat cerkvenih zborov in mi pa skušamo vsako nedeljo olepšati drugo mašo ob desetih. Koliko vas je pa članov? Članov nas je pa nad 30, kar je izjema, bi rekel, pri teh cerkvenih zborih. In zato pač tudi zveni, kakor je treba. Ne? Tudi seveda prostori v cerkvi nam pomagajo, ker je lep zvok in so kar zadovoljni z nami. Ja, hvala za pogovor, da ste.
Šimunsko in prosim, če se nam nakratko predstavite. Sem predsednica Katoliško-prosvetnega društva Šmihel. Društvo je praznovalo lansko leto 110-letnico in takrat, ko so ga ustanavljali, so možje in žene, ki so ga ustanovili, želeli, da bi se slovenščina ohranila v tem kraju, da bi bilo izobraževanje važno in pomembno v tem delovanju, kajti prav preko izobraževanja se ohranja tudi slovenski jezik tukaj v našem kraju. Trenutno pa je pri našem društvu tako, da imamo 500 članov, odbor šteje 18 članov, ki pripravijo vsako leto približno 50 prireditev, ki obsegajo tako koncerte, kot pa tudi razna predavanja, delavnice pa izlete. Važnost pa posebno polagamo na lutkovno dejavnost in pa na gledališko dejavnost. Trenutno imamo 3 gledališke skupine, imamo pa tudi gledališko šolo, v kateri zbiramo otroke, to pa predvsem zaradi tega, da se urijo v slovenskem jeziku in seveda, da se navajajo, kako nastopati na odru. 40 let pa imamo v našem kraju že tudi lutkarstvo, ki je zelo razvejano in imamo številne lutkarje, ki se udejstvujejo. Sad tega dela je pa tudi vsakoletni lutkovni festival, ki ga organiziramo v oktobru tukaj v Šmihelu. Naše društvo deluje v farni dvorani, kjer smo najemniki, hiša pa je v lasti cerkve in tudi z faro in z gospodom župnikom Talerjem zelo dobro sodelujemo. Opazim sem, da zelo dobro govorite, oziroma še vedno govorite slovenski jezik, govorite slovenščino, to je za pohvaliti. Ja, to nam je srčna zadeva in ravno ta srčna zadeva to naredi, da se trudimo, da radi govorimo slovensko, da radi prepevamo slovensko in je to nekaj, kar je pač naše in pač skrbimo za to, da bi tudi mlajši rod se navdušil za to, da bi tudi rad spregovoril slovensko in prav zaradi tega je tudi tako pomembno, da imamo te naše kulturne domove, kjer se mladi srečavajo in res brez vsakršne prisile in brez vsakršnega ogledovanja lahko spregovorijo slovensko in tudi slišijo slovenščino, kajti dejstvo je, da tudi v naših krajih se po vaseh vedno manj sliši slovenščina in zato je tem bolj potrebno, da imamo take prostore, kjer tudi mladi slišijo, kako lepo zveni slovenski jezik. Morda bi še dodal, da tukaj tudi imate tudi katoliški tednik nedeljo, mi smo že ta tednik v oddaji Pot poti predstavili, pa morate še kakšno besedo tudi o tem rečiti. Sem urednica pri tem cerkvenem listu, zdaj v zadnjem letu smo dobili novo glavno urednico. Časopis je slovenski časopis, ki je namenjen našim ljudem na Južnem Koroškem, pa tudi povsod drugod, kjer pač znajo in še berejo slovensko. Vsebina tega časopisa pa je po eni strani verska vsebina, po drugi strani pa tudi kulturna in pa družbeno-politična. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor, pa vam želim vam pa vsem obilje Božjega blagoslova pa vse dobro. Hvala lepa. Me je Štefan Dome, sem tukaj kmet v Rinkolah pri Pliveku, tudi zastopnik slovenskih kmetov v Koroški kmetijski zbornici. Podeželsko prebivalstvo, kmetje in tudi vsi ostali so seveda na Južnem Koroškem zelo tesno povezani tudi z cerkvijo in z delovanjem tukaj cerkve. Mi spadamo sedaj pod krško škofijo, vemo pa, da je nekdaj bila tudi naša fara pri ljubljanski škofiji, potem meni sedi tudi pri lavantinski škofiji in posebnost na Južnem Koroškem je slovenščina, ki se še najbolj ohranja v cerkvah in nositelji tega so naši župniki, slovenski župniki in Šmihelska fara je bila vedno ena velika fara in tudi močno slovenska fara in iz te fare izvira tudi kar precej duhovnikov,
še sedaj tudi živečih. Posebnost je tudi, da smo imeli vedno enega zelo močnega župnika. Sam se zelo dobro spominjam še monsignora Krista Srijenca, ki je bil skoraj 30 let tukaj, potem Janeza Krampjegarja, ki je bil sedaj skoraj 20 let iz Maribora, iz Slovenije tukaj pri nas. In sedaj smo dobili Slavka Talarja, domačina tukaj iz občine Pliberk, ki z velikim navdušenjem v bistvu vodi to našo faro. To je za nas v bistvu zelo važno, ker preko cerkvene liturgije vseh obredov naši župniki so glavno tudi nositelji slovenščine tukaj na Južnem Koroškem, predvsem v takozvanem javnem prostoru in zato smo mi zelo hvaležni. Jaz sem zelo vesel, da ste ohranili slovenski jezik, pa še tudi zelo dobro ga govorite. No ja, mi govorimo doma samo slovensko. Sam sem pa tudi imel srečo in priliko študirati en čas v Ljubljani, kmetijstvo in zato mi je slovenščina še bolj zrasla k srcu. Jaz pač govorim en tak slovenski pogovorni jezik, doma pa govorimo tukaj seveda podjunsko narečje. To je verjetno malo drugače, ne? No ja, to je pač eno zelo arhaično, trdo narečje. Mi doma mornujemo po svojo in skušamo naš dialekt tudi dati naprej naslednjim rodovom. Zelo lepo, jaz vam zahvaljujem za pogovor. Želim vam vse dobro, obilje Božjega blagoslova, vse dobro in ohranite ta slovenski jezik še kar naprej za naše zanamce. Ja, se zahvaljujem tudi vam in pozdravljam vse, ki nas gledate v Sloveniji. Hvala. Jaz sem maturiral sem na slovenski gimnaziji v Celovcu in potem sem študiral teologijo v Salzburgu, v Solnogradu. Eno leto pa sem študiral tudi v Ljubljani na teološki fakulteti. Kako pa družine sodelujejo v župniji? Družine, to je so družine, ki so vključene v farno življenje, teh je vedno manj. Nekatere družine prihajajo še redno k sveti maši. Je pa tako, da se družine bolj, da so se bolj odtujile od farnega življenja. Pač pa prihajajo tako ob različnih priložnostih, ko se čutijo nagovorjene. Zdaj smo si zastavili cilj, da bi tako enkrat na mesec praznovali družinsko sveto mašo, da bi jih bolj vključili v farno življenje. Kako pa vi vidite mladino, oziroma kaj bi se dalo z mladimi še narediti, da bi bili bližje cerkve? Da bi čutili ta klic? Ja, meni se zdi, za mladino se je treba vzeti čas. Dan danes imajo toliko ponudb, ne, imajo na športnem področju, na kulturnem področju se udestvujejo in cirkev, tako opažam, je bolj nekje zadaj zasidrana. Po mojem je tako, če jih res skušamo vključiti, da tudi sodelujejo, da jim damo nalogo prosto v cerkvi, potem pridejo. Če pa te naloge nimajo, potem pa izostanejo. Je pa tudi problem, da doma po družinah ni več tiste verske vzgoje, ki je bila včasih. Sploh opažam, da starši dajo odgovornost drugim učiteljem, duhovnikom, pa tudi drugim, sami pa pozabijo na njihovo važno odgovornost. To ste tudi prav povedali. Drži, da še vedno tako lepo govorite koroški, slovenski jezik, Slovenci v zamejcu, pa tudi vi. Ja, se trudimo, no. Če je to lepo, ne vem, no, seveda je tukaj v naših krajih slovenščina še zelo prisotna.
se moramo pa tudi boriti, da, da slovensko besedo, slovensko pesem ohranimo. In mislim, to je tudi naloga nas, duhovnikov, da se za to trudimo, da povezujemo med slovensko govorečimi in nemško govorečimi, kar pa seveda ni vedno enostavno. Vedno, če ne bi bilo slovenskih duhovnikov, tudi slovenska beseda ne bi bila tako živa, tako prisotna med ljudmi. Gotovo, ja. So fare na Koroškem, kjer so res duhovniki še tisti, ki spregovorijo slovensko besedo in je slovenska beseda še v cerkvi prisotna. Zunaj v javnosti pogostokrat ni več tako. Kaj pomeni koroškim Slovencem Horjeva knjižnica v Celovcu? Ja, Mohorjeva knjigarna, sploh Mohorjeva, na splošno, mislim, ima zelo pomembno nalogo za nas Slovence in tudi za tiste, ki, ki mi je slovenščina važna, ker Mohorjeva res še poseduje slovensko besedo, pesem na mnogih področjih. Kje jemljete moč, gospod Žuti Slavko, da ste tako blizu ljudem? Verjetno je težko, ampak z Božjo pomočjo gre. Ja, no, saj naše škofijsko geslo se glasi z Jezusom Kristusom biti ljudem blizu. In mislim, če gojim ta odnos z Jezusom v molitvi, v premišljevanju svetega pisma, potem sem tudi ljudem lahko blizu in pa tudi v pomoč. Ker tudi Jezus je bil ljudem blizu, je bil tam, kjer so ga ljudje potrebovali. In mislim, to je tudi naloga za nas, duhovnike. Morda je tudi prav, da še poveva, kako pravzaprav priti v Šmihelc nad Pliberkom, pa kdaj imate svete maše. To bo verjetno tudi naše gledalce zanimalo, vse tisti, ki morda hodijo po teh koncih ali pa tudi po romanih te konce. No, v Šmihelu imamo ob nedeljah dve maši, ob osmih je slovenska sveta maša, ob desetih pa dvojezična sveta maša. Delavniške maše pa praznujem po podružnicah, ki smo jih že prej omenil. V torek je sveta maša v Večni vasi, v sredo v Strtni vasi, v četrtek v Rinkolah, v petek mašujem zjutraj v Pliberku pri domu za ostarele pri šolskih sestrah, zvečer v dvoru. V soboto pa je tudi tukaj v Šmihelu zvečer ob pol sedmih predvečerna nedeljska sveta maša. Moramo gledalcem povedati, da če se peljejo iz Pliberka do Dobrle vasi, zavijajo desno v Šmihelu. Ne? Še ena druga možnost je, ko pride z... Ja, v Šmihelu lahko prideš z več strani. Ja. Z Pliberka, z Dobrle vasi. Točno in je Šmihel je bil nekdaj prafara, pravzaprav center podjune. Kaj bi poročil na srce našim gledalcem daje pot poti? Jo, meni se zdi lepo in važno, da se Slovenci povezujemo, da se združujemo, da gojimo kontakte. Jaz sem bil predvčerajšnjem tudi v Škofji Loki, kjer imam sorodnike in se mi zdi važno, da gojimo te odnose in da tudi drug za drugega molimo. Spoštovane gledalke in gledalci, zahvaljujemo se vam za pozornost, da ste bili z nami. Hvala, da nam še pišete, da nam priporočate goste v ukloni na elektronski naslov.
Gospod Župnik, Slavko, vam pa se razumem za pogovor, misli, besede, ki ste podelili z našimi gledalci, v duhu molitve boste vsekakor povezani z nami in pokloni za vse. Ja, tudi jaz se vam zahvaljujem za pogovor in tudi vam, gledalcem, želim vse dobro, veliko Božjega blagoslova, žegna, kot pri nas pravimo tudi. Pokloni. Vaš, gledalci, pa se bomo poslovili z tega lepega konca Koroške za tistim morda že malo pozabljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidanja v vaši oddaji Pot poti.